Lepo pozdravljeni. Čas je za pravljico Tiho tukaj beremo, ki jo je napisala Beki Blom. Po dolgih dneh hoje je volk prispel v mirno zaspano vas. Bil je utrujen, bil je lačen in bolele so ga noge. Ostalo mu je le še malo denarja, ki ga je hranil za najbolj hude dni. Pa se je spomnil. Na robu vasi je kmetija. Tam si poiščem kaj za podzob. Pokukal je čez ograjo, ki je obdajala kmetijo in zagledal pujska, račko in kravo, ki so sedeli na soncu in brali. Saj ne more biti res, tako sem se stradan, da imam privide, je pomislil volk. Svoje žive dni še ni bil videl pujska, račke ali krave, ki bi brala knjigo. Toda bil je lačen, zato ni prav dolgo razmišljal o tem. Globoko je zajel sapo, skočil po konci in strašnim tuljenjem planil na živali. Piščanci in zajci so se na smrt preplašeni razbežali vse smeri, račka, pujsek in krava pa se še zganili niso. Odkot ves ta neznanski trušč, je zagodanjala krava, sploh ne morem zbrano brati. Ne zmeni se za hrup, je rekla račka. Kaj vam pa je, je vprašal volk, ali ne vidite, da sem velik in nevaren volk? Bože res, da si, odgovoril pujsek, ampak kaj ne bi mogel biti velik in nevaren kje drugje? Radi bi v miru brali. Na naši kmetiji živimo lepo vzgojene in učene živali. Zdaj pa bodi tako dober in pojdi stran. Česa takega volk še nikoli ni bil doživel. Lepo vzgojene živali, učene živali, je ponavljal sam pri sebi. No, če je tako, se tudi jaz naučim brati, je sklenil in jo s kmetije mahnil naravnost v šolo. Otroci so se čudili, da imajo volka za sošolca, vendar so se kmalu navadili nanj. Volk je bil resen in zagnan in z veliko truda se je naučil brati in pisati. Kmalu je postal najboljši v razredu. Zadovoljen sam sabo se je vrnil na kmetijo in preskočil ograjo. Im že pokažem, je pomislil in odprl knjigo, začel brati. To je mama, to ni Ivo, to je Meta. Veliko dela te še čaka, je rekla račka, ne da bi ga sploh pogledala. In pujsek, račka in krava so mirno brali naprej. Volkovo branje pa jih ni niti najmanj navdušilo. Volk je spet preskočil ograjo in odirjal naravnost v knjižnico. Cele dneve se je pridno učil, prebral je na kupe starih zaprašenih knjig, vadil je in vadil, dokler ni znal brati tekoče brez zatikanja. Zdaj bodo gotovo zadovoljni z mano, je menil. Prikorakal je do vrat ograje in potrkal. Zdaj bodo videli, je pomislil. Odprl je knjigo in začel brati. Nekoč so živeli trije prašički, nekega dne jih je mama pujsa poklicala in jim rekla, prenehaj s tem truščem, ga je prekinila račka. Poboljšal si se, je pripomnil pujsek, ampak še bolj boš moral paziti, kako bereš. Volk je stisnil rep med noge in se osramočen odplazil stran. Toda odnehati ni hotel. Preštel je tisto malo denarja, kar mu ga je še ostalo, zavil v knjigarno in si kupil čudovito knjigo pravljic. To je bila prva, čisto njegova knjiga. Sklenil je, da jo bo bral po dnevi in po noči, do zadnje vrstice in zadnje črke. Naučil se bo brati tako dobro, da ga bodo živali na kmetiji občudovale. Cin, cin, je pozvonil volk pri vratih kmetije. Legel je na travo, odprl svojo novo knjigo in začel brati. Bral je pogumno in navdušeno. Pujsek, krava in račka so ga napeto poslušali in nihče ni črhnil niti besede. Ko je prebral prvo pravljico, so ga pujsek, krava in račka prosili, naj jim prebere še eno. In volk je bral naprej. Zdaj je bil rdeča kapica, potem duh iz čudežne svetilke, kasneje spet je postal bahavi gusar. Tole je pa res zabavno, je rekla račka. Pravi mojster je, je rekel pujsek. Bi šel danes z nami na piknik, ga je povabila krava. In tako so imeli skupaj piknik, pujsek, krava, račka in volk. Ležali so v visoki travi in si celo popoldne pripovedovali zgodbice in šale. Vsi skupaj bi morali postati pripovedovalci zgodb, je nenadoma rekla krava. Potovali bi po celem svetu, je dodala račka. Jutri zjutraj lahko začnemo, je predlagal pujsek. Volk se je zadovoljno pretegnil na travi. Bil je srečen, da ima tako čudovite prijatelje. Dan, ki so ga preživeli skupaj, je bil zares popoln. Hvala in srečno do prihodnjič.